Celje, K5-6 si zelo pripeljal en siv avto, pa ženske bile na sovoznikovi strani. Voznik je bil verjeten moški. Ura je 11:30, smo pa 5. Rožnika, tamle sta se ustavila, sta gledala, ko sem šel pod njima, je tamle gor zapelil in obrnil in malo pospešil. Pogasil, ko sem se približal na 20 metrov. Ne pridi pravi, hodi okrog. Vse smo posneli.